Dobro jutro. Ura je 7:30. Jaz odkrito povedano bi še spala, ker sem šla spat ob 1 zjutro. Malo čez 1 zjutro. Ampak zdaj se moram zrihtati in peljet moži stvari v bolnico. Tako da... najprej kje? Mislim, zdaj se grem še preobleči. Pa mu popeljem stvari. Pa pa itak pridem nazaj, ko me noter ne bojo spustili. Res je, danes je kar hladno, saj zdaj zjutraj je ful hladno. Sicer je jasno vreme, tako da bo lepo, bo lepo povdne sonček. Ampak zdaj je pa kar hladno, no. Saj vidite, da imam kar dolgo majico oblečeno, ker je res hladno. Neč grem jaz se zdaj zrihtati, da peljem može stvari in se vidimo malo kasneje. Evo, jaz grem zdaj že proti kliničnemu, malo delec sem parkirala avtoma, neč huda, se bom pa malo sprehodila. Tako da, gremo proti kliničnemu. Nikjer nobenega, nikjer žive duše. Neč, zdaj vidim, da mi bo še baterija zmanjkala na kameri. Tako da jaz kar bom zaključila. Saj sem že skor pri kliničnemu. Evo, spet se jaz to oglašam, ampak na brzinu malo imam še baterije, tako da bom lahko to posnela. V glavnem paketič sem oddala za mojega moža. In moram reči, sem naletela na ful prijazno gospo na informacijah in ful prijaznega varnostnika. Tako da sem oddala lepo stvari, vse sta mi lepo razložila pa povedla. Gospa mi je tukaj dala še na listkih telefonsko številko, kamor lahko pokličem in se provam zmeniti za obiske. Tako da je možna kakšna varianta, da bom lahko vseeno šla moža obiskati, sicer je reka, da ne obljube, da to ni odvisno od nje, da pač normalno, da je odvisno gor od zdravnika na oddelki, če bo dovolil, ne. Ampak jaz pravim upanje umre zadnje, ne, tako glavno jaz se hočem tej gospej zahvaliti, tudi če ne bo gledala ta video ali pa, gospa, res hvala vam iz srca, ker ste mi pomagala in šla tok na roko. Tudi temu varnostniki res se ful zahvaljujem, ker sta res bila ful, ful prijazna. Tako da ja, no, je pa rekla, ja, da naj v ponedeljek pokličem in se provam zmeniti, če lahko pridem moža obiskati. Tako da, to je to, jaz se zdaj peljem domov. Ojla. Zdaj, itak, ko sem sama, mi nima kdo nahajati, no, bom tako rekla. Bom danes malo pospravila po stanovanji. Bom skoristila priliko tudi, ker je lepo vreme, ker imam en kup cun za oprat še. Zdaj ne vem, verjetno šli še ste tle zdrave mene, kot od zade imam pralni stroj, ker že eno rundo pere. Zdaj vam lahko pokažem. Evo, tle mi zdaj noter se pere tale. Ko je že ta preobleka, ki pride gor nad jogi, no, tole zdaj perem, da bo čista, ampak pojmem tukaj, cel kup cun še za oprat, pa še tele niso vse, imam še tam še en kupček cun, tako da moram tu vse oprat danes, ker je lepo vreme. Tako da, ja, no, imam pestro,
danes bo res pestro, danes imam res en kup dela, tako da bom videli, koliko se bo vmes dohajalo, da bom vlogala. Moram se mal zamotiti, niti da študiram, kar se zdaj vse dogaja. Ampak sej bo, še vedno upam na najboljše, no. Tako da zdaj bom začela pucati kopalnico. Zdaj hmali bo tudi pralni stroj končal, tako da bom lahko še eno rundo dala pred. Zdaj bom pa začela s kopalnico in pole naprej. Ojla, evo, zdaj je že kar nekaj ur šlo mimo, od kar sem se vam prej javila. Kuhno sem, ne kuhno, kopalnico sem že očistila. Spalnica je skoraj fertik, ni še fertik, zdaj mi je ostal sem še hodnik pa kuhna. In zdaj se mi že ta tretja runda cun pere, tako da sem kar pridna. Toplo je pa tudi tako, zdaj, ko sem nesla ven sušit cune, prav švasa to sunce, tako da mi je zdaj prav zakuhalo. Tudi malo sem želačna, ko ura je pol treh in nisem še nič jela danes. Ampak bom rajši prvo očistila tudi do konca, kar imam, se stuširala in pole si šla narediti za jaz. Tako da se nekaj lih toliko, da se vam malo glasem, da ne ostreke, kam je ta zginila. Tako da ja, se vidimo malo kasneje spet. Ojla, evo, jaz sem zdaj končno vse končala spravljati tle po stanovanji, sem se tudi že, kolikor je videti, sem se tudi že stuširala. In zdaj sem ful lačna in si bom naredila za jaz. In danes sem se odločila, da si bom naredila rižoto z bučkami, pa malo pancete si bom dala zraven. In zdaj tukaj imam že, bučke sem že narezala. Malo tele pancete bom dala zraven, ki itak jo imam za porabiti. In riž bom pa dala teha, ki sem kupila v Eurospini. Ni slab riž, ful dober, je še mešanca z nekimi žitaricami. Edini problem je v temu, ki se ful cajta kuha. Tle sicer piše, da se kuha 16 minut, ampak se dosti večno, kukor 16 minut. In neč, zdaj se bom lotila kuhati, ko sem jaz že ful lačna. Evo, moja rižotka je narejena, bučke pa malo pancetke. Zdaj malo zdraven čez bom dala tale grana padano, ribani sir. In pa jaz ponavadi zdrave rižote ali pa testenin zmeno jem majonezo. In v dan sem vzela tole tatarsko omako od Tomija. Itak Tomi je moja najljubša majoneza pa tatarska omaka. Sem tale tatarska zgleda, da je malo drugačna, kakor ona v tubi. Ker ona v tubi mi je najboljša in je res prav okus po kumrcah in so tudi koški kumrc. Tale je pa čist drugačna, tale bolj se mi zdi na bazi zelišč in mi ni bufeke všeč, no, iskreno povedano, okus mi lih na potehne. Tako da, ne vem, mi napaše tale, jo, sicer jo bom pojela, ne bom jo metala stran, ker buhna, da jih hrano jaz nikoli nisem metala stran in tudi jo namislim, ampak definitivno te tatarske v tej embalaži ne bom več kupila, ker mi ni všeč. Okus mi res ni všeč, preveč po zeliščih ven toče. Tako da s te bom lepo popapcala, ker sem res že pošteno lačna. In je tako zdraven, malo dekoracije. Tukaj mi gori tale svečka, kao lučka miru. Ampak sem tisti odvečni vosek, sem jaz ven strhala in sem pole zdaj zmenom dan tako čajno svečko noter, da mi svete. Drugače imam pa tudi tole svečo, tale sveča nenormalno diši po goznih sadežih. To so enkrat talali v Eurospini, v Eurospini, ja. Pri nakupu nad 20 ali 25 evrov od doplačilo enega evra so taljali take velike sveče.
In sem jaz polje vzela to gozni sadeži, pa bil je še von vanilja, pa jabuka cimet. Cimet itak namaram, von mi ni všeč od cimeta. Vanilja tudi nekaj mi je presladka in potem sem vzela to gozni sadeži. In ta reč toliko mamno diši, ma res toliko mamno diši. Tukaj prižgem, diši cela hiša po tej sveči, no, po gozdnih sadežih. Res ful, ful lepo diši. Tako da neč, zdaj bom jaz lepo popapcala mojo rižotko, pa se magar vidimo še kasnej. Dobro jutro, dober dan. Ura je 9:50 zjutraj. Malo prej sem vstala. Jaz sem čisto pozabila včeraj, pravzaprav ne, da sem pozabila, včeraj nisem nekako zaključila vloga. Pokaj sem pojela tisto rižoto, sem itak še pole kuhno pospravila, pač posoda, ki je ostala od kuhanja. Pole sem pa začela malo televizijo gledati in potem sem se pa itak dala odzad za računalnik in sem začela montirati vlog, ki tukaj vas zdaj pravim, bi verjetno ste ga že videli. Tako da sem se pole s tistim zamotila in je ura kar letela in letela in letela in je kar šla. V momenti, ko sem montirala video, tisti vlog, sem sem pogledala na uro, sem rekla, kaj že 9:50 zvečer in še ga nisem imela zmontiranega. In sem se s tistim ful zamotila in je res ura kar letela in je bila polenih spet 12:20 zjutraj, ko sem šla spat. In sem pole čist mi je šlo tisto, sem rekla, ma zdaj toliko pozno, pa ne bom zaključevala vloga. Sem rekla, rajši, da ga bom dan zjutraj, ko bom spočita in vse. Evo, doza kave. Tako da, ja, ga zaključujem danes. In, ok, neč, zaključen tukaj vlog. Zdaj bom itak šla se počasi rihtati, ko danes grem za ob 12 delati. Tako da, pa sem pole do konca do 8 zvečer, tako da pa, ko bom prišla domov, itak po moje bom sem še malo pogledala televizijo, malo še za računalnikom in bom šla spat. Tako da, to je to, hvala res še enkrat, ko mi delate družbo v tevih dneh, uživajte, imejte se lepo in se vidimo spet hmalo v novem vlogi. Cao, cao!